Jaz mislim, da je predvsem ta sklep prejudiciral kakršnekoli razgovore, ne, ker so postavlja vprašanje o smiselnosti zdaj predstavitev in debat potem, ko so stvari odločene. Ker tukaj gre za sistemsko rešitev, ki je problematična, ne, in kako bo zdaj občina prepričevala ljudi, da pristanejo na sodelovanje, bo velika umetnost in potrebno bo veliko časa. No pa kaj, kakšne rešitve, kaj vas najbolj nekaj? Niso bile pravočasno predstavljene? Prvič je način komunikacije. Ne, jaz ne izključujem na koncu izvedbe izpeljane iz predloženih rešitev, ampak potrebno bi bilo usporedno pelati komunikacijo. Hkrati me pa zelo čudi, da je popolnoma nemogoče kakršenkoli regulacijski ukrep v strugi Krke izpeljati, pri vzdrževanju brežin in tako naprej. Kadarkoli govorimo o sonaravnih ukrepih, se tega ne da. Ne? Tukaj ni računa in sada v teh projektih, ki jih je Direkcija za vode pripravila, imamo projekt orjaškega zadrževalnika v Krakovski Hosti, ki je ocenjen na 200 milijonov. Seveda, ocenjen na 200 milijonov, ampak več ali manj rešuje vprašanje spodnjega porečja Krke v celoti. Ne? Ta rešitev naj bi rešila samo otok in neposredna zemljišča neposredno ob Krki, je pa vprašanje, koliko bo to, torej ta sistem, mogoče izdelati, da bo zares učinkovit. Ker če bomo vodo imeli zadej za pregradami, s tem ne bomo nič napravili. Ne. Župan vas v petek vabi na sestanek, si odkaj obetate od tega sestanka, je možno se tega? Ja, tam lahko pričakujemo strokovne utemeljitve teh projektov. Ne. Jaz imam pomislek o izhodišču projektiranja, ki se je opiralo na neke druge zahteve in to so zahteve, ki so povezane s savskimi elektrarnami. Gladina Save je pomemben faktor, ker je med izlivom in Kostanjevico samo 3 metre višinske razlike. In ko Sava preveč naraste, voda iz Krke ne odteka. Ne? In to je bil poglavitni problem v poplavah 2010 in 2014, ker se je voda zadrževala tudi veliko dalj časa kot običajno.